Sem zelo vesela, da vas lahko pozdravim v imenu Univerze v Novi Gorici in v imenu Slorija, ki vodi projekt Eduka 2, pri katerem so zadnje leto in pol kar aktivno sodelovale tudi vaše sodelavke. Danes bi torej predstavili učna gradiva za osnovno in srednjo šolo, ki smo jih pripravili, in mogoče čisto na začetku bi pojasnila sam koncept dela, ki smo si ga zastavili. Torej, obravnavali oziroma raziskovali smo literaturo na stičišču oziroma literaturo, ki nastaja tukaj v naši regiji oziroma na programskem območju. S tem, da smo se odločili, da literature, ki nastaja na tem območju v različnih jezikih, ne bomo obravnavali ločeno, se pravi, ne bomo obravnavali zgolj slovenske literature oziroma zgolj italijanske oziroma furlanske ali avstrijske oziroma nemške literature, ampak da bomo poskušali najti presečišča, se pravi poiskati, kaj je vsem tem literaturam, ki nastajajo, ne glede na jezik, v tem teritoriju skupnega, in mogoče tudi raziskati, ali so se literati na tem območju, čeprav so pisali, ustvarili v različnih jezikih, med seboj poznali. To se pravi, da smo skušali pripraviti gradiva za učitelje, pa tudi za učence oziroma profesorje in dijake, ki bi omogočile nek tak barvit pregled, če simbolno se izrazim, nad literaturo na tem območju. Torej, slovenski učitelj, profesor naj ne bi več predaval samo slovenske literature, ampak bi znal povedati nekaj tudi o literaturi v drugih jezikih na tem območju. Konkretno, če pogledamo, katero je bilo sedaj to območje, mejno območje med Slovenijo in Italijo, oziroma natančneje Furlanija - Julijska krajina ter v Sloveniji Goriška regija ter Obalno-kraška regija. Tukaj le še povečan posnetek Furlanije - Julijske krajine. Torej, za osnovnošolski učbenik smo se osredotočili na območje okoli Gorice in Vidma, medtem ko za srednješolski učbenik na območje Trsta. Če pogledamo sedaj nekaj statističnih podatkov, da bodo mogoče stvari nekoliko bolj jasne, s čim smo se ukvarjali. Torej, pripravili smo 4 učne enote, 2 berili oziroma 2 učbenika s področja literature in pa 2 digitalni učni pešpoti. Katere šole so sodelovale v mreži? Na strani Trsta in Kopra, se pravi za področje srednjih šol na Koprskem in Tržaškem, je z nami sodelovalo 5 srednjih šol iz Slovenije in iz Italije. In iz teh šol je bilo z nami ves čas 6 profesorjev. Za osnovnošolski učbenik pa, kot rečeno, so sodelovale z veliko vnemo kolegice iz Renč. Poleg tega pa še učiteljica iz osnovne šole Kobarid, potem 2 učiteljici iz osnovne šole v Panjaku, blizu Vidma, in pa učiteljica iz osnovne šole v Špetru. Danes pravzaprav zaključujemo prvi niz predstavitev teh gradiv. Prejšnji teden smo bili na gimnaziji v Tolminu, v ponedeljek na osnovni šoli v Špetru in včeraj popoldne v Panjaku. Tako da imamo že nekaj izkušenj s terena, ki vam jih bom danes tudi tekom tega predavanja oziroma predstavitve posredovala. No, mogoče moramo izpostaviti tudi dejstvo, da bodo ta gradiva v več jezikih dostopna. Se pravi, ne bomo naredili oziroma nismo naredili učbenika oziroma berila samo v slovenščini, ampak bo izšla še ena različica v italijanščini in ena v furlanščini, vkolikor govorimo za to območje Goriškega in Videmskega. In ravno tako bo tudi pešpot dostopna v 3 jezikih. Medtem ko za koprsko in tržaško območje bosta nastala 2 učbenika oziroma 2 različici učbenika, eden v slovenščini in eden v italijanščini. To seveda tudi pomeni, da smo vsa književna dela, se pravi vse odlomke, vse pesmi, ki so vključene v ta gradiva, prevedli v vse jezike. Se pravi,
če je tekst izvorno v slovenščini, bo potem dostopen, ukolikor gre za osnovnošolsko gradivo, bo dostopen tudi v italijanščini in furlanščini. In obratno, če je tekst izvorno napisan v furlanščini, bo sedaj dostopen tudi v italijanščini in slovenščini. Koliko je avtorjev v osnovnošolskem učbeniku, tukaj sem nekoliko zaokrožila številke, da si lažje predstavljamo, okvirno 30 avtorjev in 30 besedil, večinoma pesniških besedil. Trudili smo se, da je v učbeniku približno 1/3 slovenskih in 1/3 furlanskih besedil, 1/3 pa je italijanskih in nemških besedil. Sedaj smo že pri tematskem kazalu, torej osnovnošolski učbenik je sestavljen po tematikah, torej nismo se odločili za nek težji metodološki pristop, ampak smo se osredotočili na tisto, kar se v književnih delih ponavlja in je skupno tako slovenskim, furlanskim, italijanskim avtorjem. Torej, kaj je tisto, kje so ta presečišča pravzaprav med temi različnimi literarnimi govoricami. No in na prvo mesto, kot vidite, smo postavili zemljo in kmečko življenje, torej navezanost na ruralno tradicijo na tem območju. Druga zadeva, ki je zelo bila v ospredju, so bile migracije, povezane s potresom in s tem povezavi tudi z identiteto. Včeraj je kolegica Bianca Marija zelo lepo predstavila učno uro na temo potresa, migracij in identitete in jo je povezala tudi z izkušnjo, ki so jo imeli v razredu, ko so imeli učence iz drugih bolj oddaljenih dežel. Tako da je tudi to mogoče ena zanimiva ideja, kako potem to gradivo uporabiti pri nekem medpredmetnem povezovanju. Reke, to tematiko nismo predvideli, ampak se je pokazala kot zelo zanimiva. Pesniki na tem območju veliko govorijo o lastni, intimni oziroma kolektivni usodi preko rek. Tukaj nam verjetno najbolj poznana, najbližja reka Soča in se bomo tudi pri njej kasneje ustavili. No, sklepna poglavja pa so bolj osredotočena na goriško območje, ki verjetno tudi vas danes najbolj zanima, se pravi na goriško mejo, kaj se je dogajalo z mejo. V učbeniku smo pravzaprav to poglavje poimenovali Moja meja, ker je vsakega prizadela, se dotaknila na zelo intimni ravni. Kot drugo pa smo uporabili tekste za izdelavo literarne pešpoti. To so literarni prostori Gorice, tako smo poimenovali to poglavje. Ko smo iskali lokacije po Gorici, kamor se locirajo različni književni teksti. Tako da več vam bom o tem povedala v nadaljevanju. No, sklepno poglavje Njena Gorica pa je namenjeno avtoricam in preko tega poglavja spregovorimo tudi o ženskem izobraževanju in o tem bo verjetno tudi kolegice zanima, kaj pa druga ekipa v Trstu in Kopru počela to leto in pol, ker vem, da so tudi kolegi iz Kopra in Trsta ves čas spraševali, kaj pa vi počnete, nikoli se pa nismo srečali, delali smo vedno v dveh ločenih ekipah, z vami večinoma na Kulturnem društvu Ivan Trinkov v Čedadu, z ostalo ekipo večinoma pa v Trstu. No, tale drugi učbenik, kot rečeno, je namenjen srednješolcem, bolj zaključnim razredom, tako kot ta osnovnošolski učbenik je tudi namenjen zaključnim razredom osnovne šole. Tudi tukaj smo izbrali približno 30 avtorjev oziroma okvirno 30 besedil, smo pa tokrat izbirali predvsem prozo, ker je v Trstu romanopisje zelo pomembno. Tukaj zopet okvirno je pol besedil v italijanščini, pol v slovenščini in eno besedilo smo dodali tudi v nemščini, da smo opozorili tudi na nemško literaturo oziroma nemško ustvarjalnost v Trstu. So pa avtorji v tem primeru nekoliko mlajši, vidite tudi druga polovica 20. stoletja, torej še živeči, bolj sodobni, kar je dejansko tudi, to so močno podprli tudi profesorji, so rekli, da si želijo dobiti gradivo, ki bi imelo tudi avtorje, ki so mogoče mladim nekoliko bližji. V ta učbenik, torej ta učbenik je bolj problemsko zasnovan, pravzaprav smo mi zasledovali besedila, ki spadajo,
tako v narekovajih k 3 manjšinskim pisavam, torej slovenski, tržaški literaturi, torej literaturi, ki jo pišejo Slovenci na Tržaškem, potem italijanski literaturi slovenske Istre, potem pa še, mi smo jo poimenovali istarsko-tržaška literatura, se pravi literatura avtorjev, ki so prišli iz Istre v Trst in pišejo v italijanščini. Ker je ta literatura po tematiki, po motiviki zelo posebna, drugačna od siceršnje literature v italijanščini, ki nastaja v Trstu. In smo ji tukaj dodelili nekoliko več prostora. Drugače smo pa tukaj pristopali interdisciplinarno. Uporabili smo metodo oziroma uporabili smo literarno imagologijo, tako da smo raziskovali nekako avtopodobe, podobe o drugem, metapodobe in naslonili smo se tudi na spominske študije, se pravi na kolektivni spomin, kolektivno travmo tudi in poskušali tudi ugotoviti, katere literarne konvencije so nastale v teh delih na podlagi nekih kolektivnih travm. Seveda pa je bil cilj tudi tega učbenika, da približamo dijakom literaturo manjšine, kateri pripadajo, oziroma literaturo drugih manjšinskih pisav v neposredni bližini. Torej, da bi lažje razumeli literaturo, ki pravzaprav nastaja na trgih, ulicah, kjer se sami vsakodnevno sprehajajo in kjer tudi sami živijo. Tale učbenik je razdeljen na 5 poglavij. Eno od teh poglavij je slovenski tržaški literarni diskurs, kjer skušamo izpostaviti tisto, kar je zelo pomembno znotraj slovenske tržaške literature. No, tukaj govorimo v prvem poglavju o Kresu v Pristanu oziroma kulturni travmi. Tukaj vključujemo recimo besedilo Borisa Pahorja, ki govori o požigu Narodnega doma. V drugem poglavju Jezik identiteta v Primožu Burje pa govorimo o identitetah, bodisi potlačenih, bodisi izgubljenih identitetah. V drugem poglavju pa govorimo o istarsko-tržaški literaturi, torej tukaj govorimo o tem, kaj je pomembno bilo za avtorje, ki so pisali o Trstu in se spominjali Istre, torej pravzaprav tega izseljevanja iz Istre, in teh, bom rekla, bolečih občutkov, ki so zaznamovali potem literaturo in na katero se potem spominjajo tudi kasnejše generacije. Potem tretje poglavje smo ga poimenovali Vozlišča, kjer išče tisto, kar je vsem tem literaturam skupno. Se pravi, tukaj smo našli stične točke v literarizaciji meje, identitet, večkulturnosti, se pravi tudi sprejemanja drugih, bolj oddaljenih kultur, se pravi migrantov iz nekoliko bolj oddaljenih dežel. In pa seveda v vseh teh besedilih se najde tudi veliko takih, ki govorijo o zakoreninjenosti oziroma, ker smo ob morju, zasidranosti v to tržaško oziroma istrsko zemljo oziroma morje. Torej neka zelo velika navezanost in ljubezen do teh krajev. No, potem pa zaključujemo z 2 poglavjima, torej Ženske in prestopanje mej o Aleksandrinkah in pa z literarno-zgodovinskim pregledom literature iz Trsta v nemškem jeziku. Tukaj smo izbrali delo Ricarde Huh, to je roman, ki sicer ni preveden, poslovenjen naslov bi bil Slavolok zmage, ki se locira v Staro mesto, zato tudi tukaj fotografija iz starega mesta, iz Civitavecchie, kjer se tale roman, kot rečeno, odvija. Da ne bom predolga, bi mogoče samo še sklenila z nekaterimi ugotovitvami, kaj je ta projekt pravzaprav pomenil kot izziv, s čim vse smo se spopadali. Tukaj bodo lahko tudi kolegice marsikaj dodale, mogoče tudi potem v diskusiji. In v čem je pravzaprav inovativnost vseh teh gradiv, predvsem teh 2 učbenikov. Torej, ko smo se mi prvič začeli sestajati pred letom in pol, smo prvič sedeli skupaj učitelji, profesorji Slovenije in Italije. Se pravi, učitelji, profesorji, ki smo prihajali iz zelo različnih šolskih sistemov, z nekim zelo različnim pristopom do književnosti.
Tako da je poleg jezikovne pregrade, včeraj v Panjaku so nas spraševali, pa kako ste se pogovarjali, ste se vsi razumeli. Dejansko smo si malo prevajali, malo smo si pomagali z angleščino, ker nismo znali vsi slovensko oziroma italijansko. In je bilo kar težko potem se tudi včasih dogovoriti, ker včasih tudi, kot rečeno, so bili pristopi do literature čisto drugačni. Drugo vodilo, ki je bilo ves čas pred nami, je bila večkulturna ciljna publika, komu bodo ta gradiva namenjena. Ta gradiva so namenjena učencem, ki izhajajo bodisi iz slovenskega, italijanskega, furlanskega oziroma kakega drugega kulturnega okolja. Torej smo morali ves čas imeti pred očmi, da je njihovo predznanje, njihovo vedenje o literaturi zelo različno. Drugo, kar pa je bilo recimo naše vodilo in sem mogoče tudi že izpostavila, da smo se skušali nekoliko odmakniti, nekoliko odmisliti nacionalno literarno zgodovino, torej način, kako so bili nam predstavljeni določeni avtorji in mogoče jih osvetliti z nekega drugega zornega kota, poudariti tisto, kar jih povezuje s tole regijo, kar jih povezuje z drugimi avtorji iz te regije. Tisto, kar smo potem kot dodatno vodilo si zadali, je, da bojo učenci oziroma dijaki čim bolj aktivni. Torej, da jih ne preveč obremenjujemo z nekimi vnaprej pripravljenimi interpretacijami, ampak da skušamo slediti njihovim sposobnostim, v smislu, da so oni v centru, da so kreativni, da jim damo veliko poustvarjalnega dela, včasih, da si pomagamo tudi s kakšnimi likovnimi izdelki. Včeraj je kolegica v Panjaku dejansko pokazala, kako so preko ilustracij, preko barv prišli do določenih emocij, ki jih je izražal tekst. In drugo, smo sledili načelu, da bi bilo ta gradiva možno medpredmetno povezovati. In drugo, terensko delo. To sem že večkrat izpostavila. Pravi, če se le da, da se učence, dijake dejansko pelje na teren, da se sami v živo ogledajo določene objekte, določene spomenike, ki so povezani z nekim književnim delom. Tako imamo tudi za furlansko stran recimo pobudo za ekskurzijo v muzej, kjer imajo razstavljeno ognjišče in stare predmete in tako naprej. Tako, to bi bilo zelo na kratko vse. Jaz res ne bi bila predolga, ker vem, da ste že utrujeni, pa imamo še 3 take šolske ure pred seboj. Tako da bi jaz zaključila, bi se vam zahvalila in če bo še kakšno vprašanje, predlagam, da imamo potem ob koncu še diskusijo. Tako da hvala lepa.